No, zdaj se mi kar preseli v tale finale, winners bracketa, med Lukec na Ivana in Gabi, če si pogledamo, kdo si bo zagotovil mesto v tistem glavnem finalu in kdo se seli v loser bracket, te bo tam poskušal priti še do ene zmage in nato revanša v tistem finalu, tako da preselimo se v tale obračun. Torej vidimo na riftu te rune, ki si jih že ti opisal, tule elektriki od Popi. Očitno želi nekaj dodatnega damage-a. Tule Ritja Mims bo malenko spolka zgleda Laska Younga, ampak nič pretresljivega zaenkrat, bomo videli, če tole recalla in bo vse ok. Veliko, veliko akcije v chatu, še več kot na riftu. Kot nekako pričakovano od teh veteranskih ekip. Tule pa Nadro močno ujet in tule bo potrebno flashati. Najna flash, ne zreluje down. Ampak vse ne, imaš seveda tisti E, ki ga bo dobil malce kasneje, tako da bo imel malce več varnosti na lane-u. Ampak vse no, level 1, zdaj brez flasha, Hachi in Škurjanc tole takoj agresivno vejo oziroma želijo dobiti informacije, kje začenja tale Popi. Začela bo na top lane-u, malo kaj bo ta malce pomagal in ja, zanimiv začetek, že tako na začetku manjša prednost pa za Škurjanca in Hachija, kot smo rekli. Ja, sicer ta flash načeloma na Ezrealu ne sme biti toliko pretresljiv, glede na to, da je Mark in Shift načeloma vseeno precej varen AD carry, razen če bodo res se potrudili tole kaznovati. In bomo videli, kako se bo vse skupaj šlo. Na topu sta se očitno dogovorila, da bosta handshakala tale lane. Hachi izkorišča dodatni damage na Lulu. Dobila tisti manjši buff in lepo zaenkrat je začel s tem lepovkom in poskušata kar se da kaznovati, ampak Ezreal z svojimi QE lepo daleč lahko pofarma brez težav tale wave, brez da bi izgubil pretirano v kar se tiče CS-a. Lulu nima več tistega reduce damage-a na Glitter Lance-u, tako da čez vse, ki pride, naredi enak damage in več ne reduce-a, ko gre čez minjone. Tako da še lažje spušaš wave in takoj kontrola nad wave-om na bot side-u za Škorjanca in Hachija. In na to plane-u ja, nič nepričakovanega, to, kar je Darkness počel dobesedno na vsaki drugi igri, ki smo jo spremenili do sedaj. Deva počasi, bro lane na to plane-u in to je to. Ja, tole uživata. Očitno tudi lep fan tokrat ne bo tako agresiven kot ponavadi. Mogoče tudi malo začenja, nekoliko bolj previdno. Ja, tam smo prišli, ko lep fan in Darkness na topu igrata dva tanka. Ampak to je trenutna meta, nimaš kaj. Pinky tule, zanimivo mi je, da se je odločil pofarmati dva druga minjona. In pa Hachi krade blue buff Chunksu. Tole pa zda biti vsaj nekoliko bolj pomembno. Ker prihaja sedaj še Graves, očitno contesta če naprej, kar nekaj bulijanja sedaj na Popi. Dakle, se lep fan sta končno malce izmenjala damage-a in drugemu ba izgubila polovico HP-a, ampak seveda lep fan se bo brez problema pohila svoj malo KM, vemo kako lepo hila njegov pasiv, sedaj bo pri naslednjem basicu dobil tale heal in sedaj Pinky, tule Slovan, Škorjanc, tamle lovi Pinkyja. Zadje prihaja sedaj Chunks, aj lahko tule dobijo kill, morda Chunks, Hachi je moral tule flashati, dobili so stano Škorjanco, pravijo je cleanse, da se je temu izognil in Škorjanc bo tule na koncu le preživel. Tule neuspešen prvi gank, ampak dobila sta vsaj tele summonere. Ritja Mims in Deluxe. Na midu Ritja Mims, tule kar močno trade z Deluxom, ampak na koncu očitno vendarle ne bo ni česar. Malo krajša pauzica in takoj se bomo vrnili nazaj v igro. Tule nastavijo nazaj. Malce jih je moti tisti zvok, ki je ostal še iz Champ Selecta. Smo gemo nazaj, na midu se že dogaja Ritja Mims proti Deluxu, dobiva first blood na midu tamle in Deluxe pada ena na ena, oba sta na koncu pokurila svoje flashe. Deluxe je torej s poisonom na koncu bil lepo končan, Hachi je tule pa dobil tale blue buff, ne vem ali ga je stilal tam Chunksu ali kaj se je zgodilo točno. Ja, tule Deluxe. Ja, nekoliko nepričakovano, dejansko Ritja Mims prišel do tistega prvega kilo. Hachi je tule izvrstno dodžal, da tule ni bil stanan, drugače bi lahko celo bil v nevarnosti. Dro, malinko so v težavah, ja seveda Škorjanc lahko tam bila agresivno, konstantno v Ezreal, točno to smo opozarili. Sploh, če Ezreal pride do manjšega zostanka, vse skupaj.
Nighthawk ni imel Cene toliko dovolj varma. damage, da bi ga pokončal. Torej, samo v 3, da tale flash, lefant seveda ima teleport, da se vrne nazaj, ima 1200 golda skoraj, da malce bo zmanjkalo, morda celo počaka, ne, na koncu ne bo počakal za tisti Bam Cinder, torej odhaja nazaj z Ruby Crystalom in Magic Mantleom. Medtem pa Poppy ponovno na botu, Škorjan stokrat nima flasha, nima cleansa, torej poskuša lep kondem, takoj stran, ko je Chunks skočil na njega, poskuša dobiti stan, ampak niso ga zadeli Pinky in Chunks, tako da Škorjan ostaja tule pri življenju, lepo je vse skupaj odigral sedaj Chunks in Hachi, oziroma Škorjan in Hachi. Ja, tule uporabljen sicer še heal, sedaj strani Hachi, malo sta sicer združila svoj CC, tisti polimorf, mogoče ne bi bil potreben tako hitro, potem ko je lepo Škorjanc odbil stran napad Poppy. To seveda je možnost na Wayne, da vedno ostaneš nekako bolj varen. Tudi sedaj borba tudi za Scuttle Crab-a. Mislim, da z Drakom zaenkrat, če ne bo nič, spoh glede na to, da je kar velik presence tudi Lukca na Ivano, poli midlane-a. In kljub temu, da so prvi kill dobili Gabe Itches, vseeno, prednost v goldu za Lukec na Ivano, zdaj tudi prednost v kontroli na mapi in očitno tudi prvi drag za Lukec na Ivano. Ja, vsi člani ekipe Lukec na Ivano imajo CS prednost in tu se pozna tale gold razlika. Sedaj so dobili še Drake-a, medtem je Darkness se dokončal svoj Bami Cinder in ima sedaj malce več damage, da tu morda poskusi s lepim Phantom, zgrešil je svoj cleaver tu na njemu, toga lahko na koncu stane, da ne bo dobil kill, ampak gre tule, morda ne, ne bo šel divati, če bi zadel tisti cleaver, bi morda celo dobil kill tu na lepem Phantom. Ja, seveda treba je po moje poudariti Conqueror pri Darknessu, zaradi tega nekoliko več damage-a, spoh v teh daljših fajtih in Lepan tole mora malenko spoštovati. Sam ima nekoliko več sustaina s svojimi runami, mora pa vseeno biti nekoliko bolj previden spoh, ko izkoristi Darkness ulti, lahko tudi vidimo kakšen potencialen kill na topu, ampak zaenkrat je Lepan to lepo odigral in ostal varen. Dobili so tudi prvi plate na bot lane-u, Škorjanc in Hachi, manjša CS prednost, 20 CS, so videli, koliko bo tam ujel tistega wave-a na adro in se na to vrnil, kar velik wave je pod njegovim turretom. Prvi recall tudi za Vayne in Lulu sedaj, vidi, zakaj se bo odločil v tem prvem baju. In pa na to prejeno Darkness že brez problema tole farma tele minione dodate damage, ampak tu prihaja sedaj Chunks, ali ima se dovolj damage-a, Darkness nima svojega ulta na voljo, lepo je Chunks tole flasha in ga udari ob zid Darkness, da ga ostaje, ampak Darkness na koncu dobiva kill na Chunksu, poskuša zdaj še lepega fanta, nima še flasha na voljo, Nighthawk gre za njim, double kill na koncu za Darknessa s tem cleaverjem. Ja, tule je nekoliko že preveč želel, Chunks je iskal tisti stan, pričakoval po moje, da bo naredil več damage-a, ampak Darkness je ostal nekoliko bolj varen. Lepega fanta ni bilo dovolj blizu, da bi naredil nekaj dodatnega damage-a, tudi tale Conqueror po moje se je precej poznal. Tule je Deluxe lepo zaustavljen, dobra miasma strani Ritja Miss, prednji je bil stanan, drugače bi lahko tekal še kar nekaj več damage-a. Trenutek, ko je bil stane, mi je zgledal, da je hotel sprožiti animacijo od ulta. Zdaj nisem zihar, ali je bilo to to ali ne. Zaenkrat ima Deluxe sedaj kontrolo CS, čeprav je tisti first blood dal v Cassiopeji, tako da je nekako zaostanek se na to izničil. In tule vidimo swap, torej Darkness je odšel sedaj na bote in brez problema lahko tule farma pod turretom. Vayne je poslana na top, medtem pa Ritja Mims tule ujet, poskusil je zulta, ampak prekrasno se je Nighthawk tule obrnil, na koncu zgrešil so collateral damage in Ritja Mims bo tole preživel, ampak hitra, lepa reakcija Nighthawka. Ja, tule se je nekako rešil, Ritja Mims je tule bil precej v nevarnosti, ker še ni imel flasha nazaj, ampak vseeno na koncu preživlja tudi z nekoliko sreče, tule pa Škorjan zuli nekoliko preveč. Ja, ampak... Drugače bi tule umrl. Dobro, da je flashal, ampak velika napaka tule je podaril tale summoner nasprotnikom. Tako nepričakovano, tule pa je sedaj nadro potencijalno v težavah, ampak Nighthawk mislim, da ne more tule kar iti all in, da je tule bolj namenjeno temu, da pomaga ta nekako, da pomaga svojem top lanerju, da sklera ta svoj wave. Škorjanc pa sedaj uživa v tehle plejtih.
Vidite, če bo sedaj ponovno zamenjali lane na naslednjem recallu, glede na to, da Heralda so securali, naslednji Drake pa je čez minuto in 30 sekund. Ritja Mims tu le sta agresivno na Deluxa, tako kot dobi tisti poison na njemu se zateče s njegovimi fengi. Ampak zaenkrat se dovolj dalje stran drži Deluxe na varni razdalji, da mu Kasiopeja ne more preveč tule škodovati. Nighthawk še naprej klira in še zmeraj čaka svojim Heraldom, vidi, če ga bo uporabil ravno takrat, ko prije naslednji Drake. Ja, in zgleda še en swap. Mislim, da se jim zelo splačajo drugače tele swapi, ker Ezreal in Taric praktično ne morete narediti ničesar proti Mundata na drugi strani. Lulu in Wayne precej nevarna tudi, da ubijeta Maokaja. Sploh Wayne precej boljša v topljenju teh tankov, kot pa je to Ezreal in mislim, da konstantno bodo sedaj iskali tale matchup. Tudi to, kaj ti mi je uspel, sedaj potencijalno Lep Fant nima ulta, ima flash, ampak Škorjanc se bo zatekel za njim. Ali ima tule dovolj damage, šel bo seveda poturet, ima shield, Škorjanc pobira tule kill na Lepemu Fantu brez problema in tu bo še nekaj plejto za Vayne. Medtem pa poskušajo tule proti Darknessu dobiti, kaj ampak Darkness ima dovolj tule, da poklira, ima končan Sunfire plus še dodaten svoj W, ki dovolj hitro klira tele minione. Naslednji Drake čez 20 sekund, Ezreal in Taric bosta malce prekasna. Ja, in mislim, da ravno tole swapanje sedaj močno, močno povečuje tole prednost, da izgubljajo na obeh straneh mape. Sedaj spet Ezreal in Taric nazaj na botlane, zamudila sta že s tistim prvim swapom na top, ki so ga kronali še v Rift Heralda. Sedaj sta zamudila tudi na bot, ogromno plejtov, podarili so še kill na Lepem Fantu. Strani Viktorja, sedaj tole ne bo, da je prekinil tale nekako gang, ki sta ga nameravala tole narediti Chunks in Ritje Mims. Ritje Mims tole skače z Blast Conon čez, ampak je malce osabljen in nima sedaj kam izhoda, nima flasha in tole bo padel. Deluxe bo bral tale kill, ne vem kaj so tole želeli, ali je tam Deluxe prokal tale Blast Con ali ne, nisem točno videl, ampak ne, na pravi strani se je tole sedaj znašel Chunks in to pomeni za Stone Drake, za ekipo Lukec na Ivano. Ja, Chunks. Želel preveč se mi zdi, da je iskal tisti potencijalen flank na Škorjanca in Hačija, ampak vidimo, da Wayne nima večjih vseeno težav s popi, lahko jo samo odbije stran. Tule Pinkin nikako ne zadane teh stanov, izredno spreten Hači v dodžanju ravno te. Lep Fant tule sedaj all in, spet z Darknessom, Darkness je izkoristil svoj ulti. Koliko damage ima tule Mundo plus skill. Hila preveč. Popi se bliža sedaj na mid lane, morda tam vidimo akcijo, medtem pa na botu. Nighthawk poskuša dobiti tale ture, tule je bil stanen direktno pod njim, kar nekaj damage, collateral damage na koncu, porabljen tule Wild Growth na Škorjanca oziroma na Nighthawka, da bo tako preživel na midu, niso uspeli ubiti Deluxa, tako da na botu samo en kill za ekipo Lukec na Ivano in to bo sedaj tudi seveda prvi turret, gre Nighthawk agresivno tule za nadra, uporabljen exhaust, da malce damage-a le denaja, ampak bo naredil kar se le da na koncu, bo pobrala Ventale, ki razvijema Škorjanc in sedaj lahko dobijo morda še nekaj damage-a na ta drugi turret ali pa samo resetaj. Ja, pa vsem drugačni Lukec na Ivano sedaj kot proti Cyberwolvesov, zdi se, kot da so tole igro vzeli res nekoliko bolj resno in izvrsten draft prednosti, tale Wayne deluje, izredno nevarno tudi tokrat Hačijevi. Ja, tule je naredil ravno na koncu dovolj damage-a Hači, da je pobral še tale kill na Taricu in Pinky je nadro tokrat povsem nevidna. Če sta še prejšnji teden dominirala takrat Kiano in Škorjanca, tokrat sta Škorjanc in Hači pripravila tale counter pick na botu in zdi se, kot da nimata pravega odgovora Pinky in Nadro. Še sedaj kratka pauza. Ja, internetne težave enemu odigralcu Lukec na Ivano. Videli, koliko časa vrabo, da se vrne nazaj, ampak zaenkrat zanesljivo vodstvo. Skoraj že 9000 golda prednosti za ekipo Lukec na Ivano in ja, tisto, kar je rekel Škorjanc. Zgleda, da so res glavni favoriti danes in samo ekipa, ki je trenutno spremljamo, je bila nekako, ki bi lahko konkurirala prav njim, ampak zaenkrat to ne kaže še v tem obračunu. Ja, zaenkrat, čeprav se je začelo kar solidno, ko so vsaj dobili tisti first blood, ampak potem vse te rotacije nekako za Lukec na Ivano,
Zdi se, kot da imajo boljšo idejo, kako igrati okrog mape. Tudi izgledajo precej boljši spet kot prejšnji teden, ko so počeli nekaj nekarakterističnih napak, tokrat nekako precej bolj tudi potrpežljivi iščejo res tiste dobre akcije. Všeč mi je tudi na Gravesu, Nighthawk deluje precej domač, seveda to je en izmed njegovih čempov, ampak vseeno gre za enega iz tistih z mogoče celo najširšim champion poolom. Pričakujem mogoče kakšnega Ivarna še od njega, glede na vse buffe, ki jih je ta champ dobil. Spomnimo se, Ivarna je igral v takrat, when it was not really popular, tako povemo. In mogoče nas še to čaka v finalu, če se tja uvrstijo, zaenkrat res na dobri poti. Bomo videli, mora prvo še očitno odpraviti določene težave z internetom Nighthawk. Nighthawk se je sedaj rekonektal, čakamo, da še pride počasi v igre, na to nadaljujemo, upamo, da brez težav naprej in ne bomo lahko spremljali tale obračun do konca. Torej, to je tale finale, winners bracketa, zmagovalec uvrsti tisti glavni finale, medtem pa poraženec gre v loser bracket finale in če zmaga še tam, se lahko prav pomeri proti zmagovalcu tega obračuna še enkrat in poskuša za nekako revanšo v tistem zaključnem finalu, ampak kot rečeno, zmagovalec, ki bo sedaj zmagal, si zagotovil vsaj 20 točk na današnjem turnirju, poraženec pa vsaj 15 in ja, Lukec na Ivane, ki že imajo 20 tistega prvega turnirja, tako da še dodatnih 20 oziroma 30 pomenijo že vstop na finalni turnir, mi pa gremo kar nazaj v igro, tako da Nighthawk se rekonektor, da si pogledamo, kaj se dogaja naprej. Tole nazaj na top lane, sedaj Deluxe. Lep fant, nekako ni prišel do izraza, prav tako tale Jungle Poppy zaenkrat. Z izjemo tistih summonerjev, ki jih je dobila na botu na začetku, nekako ni našla več naprej nekih genkov na topu, ni bilo vse skupaj uspešno, preprosto je, zdi se, pretanki Mundo. In mislim, da ga bodo težko ubili tudi v kasneje v igri, da preprosto postaja samo še bolj tanki. Na drugi strani pa res veliko dobrih orožij zatopiti tele tanke. Gleda bo Kraken Slayer v Blade, tole build za Škorjanca, da ne bo šel Rage Blade-a, zato da si ne uniči tiste krite. Zdaj še zaenkrat. Kar nekaj damage dela tule lepemu fantu. In tem se trije člani ekipe Lukec na Ivana približuje, tamle midlane turret, videli ali bojo tu poskusi z zasebnim siegem, Darkness pa ena na ena na botu z Ezrealom, medtem pa tule Vayne dobesedno ne boji se stopiti tudi pred Kasijo in pogledati v oči. Uporabil je Klens res, da malce kasno, malce je celo zazehal, verjetno vmes. Chunks je tule mogoče našel Nighthawka, dobiva je tule noka, pa na njem, ampak Lulu je že tule hači, da mu pomaga, da morda preživi malce dje. Uporabil svoj collateral damage, kar nekaj damage naredil Tarke, medtem uporabil se ult, da preživi njegove člane, ampak na koncu je padla Kasijo. Nighthawk je še zmeraj živ, čeprav je zgledal ujet. Škorjan se je pridružil temu fajtu, pobira tule še en kill, trušat baraš tu ne bo najbolje zadev in nadr tule samljen na botu, samo spremlja lahko, kako njegovi člani umirajo en za drugim. Ja, zdel se je to kar soliden engage za Gabe Itches, ampak ni bilo pravega damage-a, primankujejo. Preveč so v zaostanku, sedaj so prišli še po nadro, nadro sicer bo tole kajto, kolikor se dolgo da, ampak tule je še Deluxe in pobira še tale kill. Ja, tu je prišel spet Tarik, level 6, Pinky. Korjanc bo preživel. Dovolj ima lifestyla, ja, na koncu je bil tale heal dovolj in sedaj dobivajo verjetno še ta turret. Ritje Mims je tu, kako tudi Shanks. Shanks nima še flasha, deša naprej na minjona, ampak deša samo v svojo smrt. Darkness bo pobral tale kill 14 proti 1, 13 tisoč golda prednosti za ekipo Lukec na Ivan. Ja, seveda Ritje Mims je nekako edini, ki je vsaj približno online, on ima dokončan Liandris, tako da vsaj nekaj damage dela. Preostanek ekipe nekako precej v zaostanku, kar se tiče itemov in razlika je seveda previsoka. Darkness pa na side lane-u je povsem neutraliziral, potem nekako nadro je bil tisti, ki je odgovoril na njega, ampak Ezreal preprosto ne more stopiti Mundota, nekako konstantno je Mundo tisti velik, velik counter za Ezreala. Tudi takrat, ko je zelo popularen Ezreal, se precej pogosto pojavi potem Mundo. Tule pa mogoče sedaj celo ujet Deluxe, ki pa flasha stran. Damage je tam naredil Chunksu.
lepega fanta, ti usamljenega, lep fant bo na koncu dobil tale shutdown, ampak preostale dve ekipe, Lukec na Ivano, že na tem tretjem Drakeu, Cloud Drake za njih in Cloud Soul, seveda, če bo ta igra sploh še potekala 5 minut. Ja, soliden shutdown tu, ampak nič pretresljivega, noben večji comeback. Še tale dodaten Cloud Drake še nekoliko bolj vse skupaj naredi varno za Lukec na Ivano, že na dveh itemih škorjanc, pa videli smo že prej, kako ga nismo mogli ljubiti. Flash, verite, Mims ult ni bil najbolj, zdaj te škorjance še gledajo, drugo stran poskušajo priti do njega, ampak preprosto Lulu ima preveč pila, da bi lahko škorjance naredili karkoli, ima shielde, ima heale, kar si želiš, ima speed up, Chunks tule meče nazaj tega Viktorja, tako da ne more pomagati, uporabljen ult strani Pinkja, da zavaruje svojo ekipo, ampak ali jih tu zavaruje, ali jih samo beta v smrt, Chunks bo padel, Deluxe bo pravil kill, škorjance pobira še enega, samo še lep fant in nadrosta ostala tu ležira pod svojim turretom, ampak tudi pod turretom nisi varen, pred tem Mudo tam, ki dobesedno tenka 10 ure čotov, niti polovica HP-ja še ni izgubil, samo še Nadra ostaja živ in bo zaenkrat ostal tu in tole bo prvi turret, inhib turret za ekipo Lukec na Ivano. Ja, tule sedaj, mislim, da inhib turret in tudi inhib, da igralci se že zavedajo, da tele igre bolj ali manj konec, že je bilo tam po 10 minuti, če ne prej, pa potem malo 12, 13, ko so tisto drugo rotacijo naredili, tam so izgubili še ogromno več golda. Vidimo, Tarik sedaj je sicer že level 8, ampak vseeno tudi dva levela zaostanka za njega. Tule sedaj Chunks je našel soliden engage, ampak to je seveda bilo samo na Mundotu, zato brez prave nevarnosti, da bi ga tu dejansko stopili. Kljub temu, da vidimo, da Ezreal sedaj z dokončanjem Divine Thundererjem vsaj nekaj damage dela, tudi Mundotu. Eva je ulte, ampak samo na Mundoju, sedaj grejo še na škorjance, lepo je uporabil svoj klen, stokrat lep fant, ne more tule ničesar, škorjanc samo pobira en kill za drugim na top side, pa Darkness dobesedno več se hila, kakor da bi prejemal damage od nasprotnikov in samo še igrajo se svojo hrano tule igravci Lukec na Ivano, čakamo, da zaključijo tole igra Ace za njih in ja, res tako take dominacije mislim, da tudi na prvem turniru nismo videli. Ja, res izredno, izredno dominantna igra, sploh strani Lukec na Ivano, nismo videli tako dominantnih igr, oni so ponavadi kar veliko napak počeli, tudi v igrah, ki so jih zmagali, smo videli nekaj nekarakterističnih čudnih potez, tu pa se mi zdi, da od drafta pa do konca tele igre praktično brez napak tule, sicer bo sedaj izgleda škorjanc vendarle padel, končno enkrat ujet, končno ena manjša napaka, ampak mislim, da ne bo prave kazni, kljub temu, da tule še Deluxe spada, mogoče celo še Barona dobijo iz tega playa, ampak mislim, da je razlika vseeno prevelika. Ja, razlika je prosto, res potrebovali božični čudež sedaj ekipa Gabiče, da se vrnejo nazaj v to origa, naredijo preobrat in tudi tale Baron, ne vem, če jim bo dosti pomagal, preprosto sprehodijo se lahko do Nexusa, ekipa Lukec na Ivano in zaključijo tale obračun, Mundo že teče, kako tudi Graves proti njemu, vidi, ali bo sta dovolj hitra, tule prihaja še telepod strani Maokaja, da malce pomaga, Mundo je sedaj prišel, Mundo 1v5, Baron Pitu, uporaben Cassio ult, uporaben Taric ult, securili so tega Barona, ampak haj, lahko sedaj tule preživijo vse skupaj, Nadro beži čez dvol, Taric pada in ja, samo še žeblje zabijajo v krsto tule za ekipo Gabiches. Ja, tule lep fant sicer preživlja nekoliko dlje, zaradi tega, ker ni bilo zraven škorjanca, ki je tisti glavni, ki topi te letenke. Ampak sedaj bodo zgleda samo šli po midu s temle super minionom, mislim, da se bo tale igra bolj ali manj zaključila. Še sklerajo tele minione, kljub temu, da imajo Baron buff. Ja, da vidimo, če lahko še vidimo zadnji odgovor, zgleda, da vendarle ne, škorjanc bo tole dokončal tole igro za svojo ekipo in zmaga za Lukec na Ivano. Lep pozdrav, Deluxe, dobrodošel na našem zmagovalnem intervjuju. Čestitke še za enkrat uvrstitev v ta finale, tokrat laže kot prejšnji teden. Vse po planih trenutno bi lahko rekli. Ja, vse po planih razen tisto solo kill na midu. Tisto ni bilo lih planirano, ampak vse ostalo je po redu. Ja, tistega nismo ravno vsega ulovili v prenosu. Kaj se je tam zgodilo? Je bil poison na koncu kriv za tisti 1 na 1? Vemo, da tudi Kasio je bila precej low tam. Ja,
Malo je falil cooldowna na Q-ju, drugače pa je bilo v redu. Če bi ti shield dubil, bi bilo po moje sam flash trade. No, ti si en tistih midlenov, ki si prikazal kar nekaj čempov, malce bolj razborljive igre, tudi Jone pred nekaj igrami. Je še kaj takega posebnega, ki mogoče lahko pričakujemo od tebe danes, kakšen eksperiment? Pa, mogoče, no, ne vem še, kaj bom kaj povlekel ven, ampak v tem novem patchu je bilo kar dost čempov, buffanih, recimo kakšna Anivia bi bila tudi zanimiva. Ko se da tudi na 4 lane flexat, sam jungle je bil tako, no. Drugače pa ja, Anivia support, mid, top, vse se da zgoditi. Na primo je preomenil, da bi mogoče videl rad Ivarna v džungli. Je Nighthawk to kje igral, kje veš? Ja, ne vem, če mi dovoli, da likam strece, ampak ja, smo ga že igrali danes. No, celo danes, upamo, da kje še v finalu srečamo kaj tega. Veliko sreče za konec, kaj boš zdaj pekel v teh 4 urah, 3, ki imate še na voljo? Zajedno so jabočni štrudel pripravljali Applesova ekipa do finala, imate vi tudi kaj v planu? Ja, imamo, po mojem bomo kar kakšen Apex odigrali, ki bomo čakali ali pa ne vem. Bomo videli, ne vem, če bomo kaj pekli, mogoče kakšno kaj božičnega, no, bomo videli. No, lepo, uživajte in veliko sreče še v finalu, se vidimo takrat, tako da uživajte v tej pauzi in upamo, da v najboljši luči tudi takrat pokažete vaše igre. Bomo, hvala.